Na tej aluminijasti ograji, ki je še danes dobesedno oblita s krvjo, se je porezalo 26 navijačev, ki so jih prepeljali v mariborski klinični center. 8 z najhujšimi poškodbami, globokimi urezninami, pa jih je ostalo na plastični kirurgiji. V klubu, ki je najemnik objekta, ustreznosti ograje ne želijo ocenjevati. Zanikajo pa, da bi k poškodbam lahko pripomoglo nezadostno število varnostnikov pred tribuno Viol. Stran, kjer so bile Viole, niso problem. Viole bile samo na tej tekmi, to je južna stran, dejansko so se te poškodbe, za katere moram reči, da nam je izredno žal in jih zelo obžalujemo in upamo na čimprejšnje okrevanje teh na nek način otrok. Ni bilo samo to pomembno, ker če vidite, da so dejansko v teh emocijah, v teh, kar Maribor dejansko ti navijači čutijo za tem klubom, kar 6 let niso doživeli, dejansko so prihajali noter iz vseh strani. Predstavnik solastnika mariborskega stadiona pa je prepričan, da varovanje ni bilo ustrezno. Da je na strani, kjer so bili celjski navijači, bilo, ne vem, 30-40 policistov, na strani, kjer je bilo pa 2000 domačih navijačev, je bilo pa 6 redarjev. Ker zdaj vsi izpostavljajo to, da te odprtine in pa ta profil, ki v teh odprtinah je, da je ta profil preoster. Ampak ograja ni postavljena zaradi tega, da bi, ne vem, v neki gneči kdo plezal čez to ograjo. Policisti tokrat pred in po tekmi zaradi izgredov niso imeli dela, izstopa pa seveda nesrečna 80. minuta, ko je več 100 navijačev udrlo na stadion. Prav tako pa obravnavamo te zadeve tudi sum storitve kaznivega dejanja povzročitve splošne nevarnosti. Da se dokončno ugotovi, ali je bila ograja primerna ali ne, pa so policisti o dogodku že obvestili Republiški inšpektorat za okolje in prostor.